Dejan Robnik, prvič po poškodbi ste odigrali tekmo, tokrat proti Rolte, kdo bo nič proti nič, kakšen je vaš komentar današnje tekme? Ja, dejstvo je, da smo imeli šanso, predvsem po izključitvi gostujočega igralca. Žalost, v drugem polčasu nismo pritisnili tako, kot smo si želeli. Je pa dejstvo, da sem sam osebno imel med žogo, nažalost se mi je pač obrnil proti meni, mogel bi bolj odreagirati, mislim, da je bilo pa po vodstvu sigurno drugače, tako da na koncu smo se mučali in tudi točka ni neuspeh. Ok, najlepša hvala.